znači drugi tudi v panelu, sedaj odpiram diskusijo. Hkrati prosim našega, našega kolega, če nam pomaga na ta način, da bo mogoče red. Ja, mister Simič. Pa kaj samo povedete, na koga naslavite, lahko se da na več referentov. Hvala lepa. Jaz naslavljam to reč doktorju Perovšku. In vaš prispevek je bil imeniten, tako kot tudi ta drugi, ampak ena stvar me je pa malo zmotila, to ni očitek, ampak gre za to, da se govori o jugoslovanskem centralizmu v jugoslovanski državi med obema državama in to vzbuja velikokrat tudi napačen vtis. Ena stvar se spregleduje v tej večplastnosti centralizma, namreč, da sodstvo ni bilo centralizirano, da pravo ni bilo poenoteno, da je bilo 6 vrhovnih sodišč in mislim, da je to treba pri tem centralizmu upoštevati, a ne, drugač ta podoba o centralizirani Jugoslaviji dobiva eno drugo dimenzijo, kot je v resnici. Hvala. Ja, hvala profesor za tole opozorilo, seveda. Ja, pravni sistemi so bili različni, iz različnih državnih sklopov so prišli jugoslovanski narodi potem v kraljevino. Zdaj, jaz, vse ste me razumeli, če prav razumem tudi sam, jaz tako govorim o centralizmu, govorim o tem izvajanju upravne oblasti, pa kar zadeva notranjo ureditev države, da pa vsi spolce dvorice, recimo smo bili v Zagrebu tudi, ne, zadalje v stiski. Stvar je to, za vsak dan življenje je bilo to bistveno drugačnega vpliva. In deloma je to gledanje tudi posledica tega, da se sodstvu ne priznava prave vloge pri tem, kakšno, zato kaj podvedujo te, tako. Ja, v družbenem življenju in državi. Ja, samo zato sem posledil. Ja, razumem, ja. Hvala, ja, bom jaz to pri objavi pozoril, ja. Najlepša hvala, bi pa kolega dr. Gašparič nekaj dodal k temu. Sej se vsi razumemo, samo bi dopolnil, jaz sem v referatu omenil, kaj je naredila prva vlada diktature. Šele prva vlada diktature pravzaprav začela tvoriti en enotni pravni prostor, enotni kazenski zakonik, ki država še leta 1929 zakon o kazenskem postopku, pred tem je tudi kazensko pravo bilo različno, kot se pravilno, kot se Simič podari. Ja. Razumemo se, da govorimo o politični centralizaciji, ne? Pravni sistem je seveda bil do marsikaterega razvila do leta 1941, ki je bilo še vedno fiksno. Da moram jaz moriti tudi nekaj dodati, da se vključam. Zdaj, sigurno, da nisi mislil te povezave poenotanje kazenskega zakonika pa diktatura. Zdaj, to je dolg proces, a ne, se pravi poenotanja prava, ne, se pravi, ni posledica diktature poenoten kazenski zakonik. Ne, Mislim, priprave na kodifikacijo kazenskega prava, niso stali, to je dobro daljši proces, ampak na tem pripombi mogoče tako izvenja, pa vredno ne. Ne, res smo mi v parlamentu tudi razmožni, nekdo mora sprijeti po tem zakonu, ne, seveda diskusije se trajali celo desetletje, seveda. Tako, ne. Ja, še kar. Zakon je pripravljen, se bodo tudi razprijeti. Aleš Gabrič. Doktor, samo eno bi dal mogoče kot dodatek branj, ker smo toliko zvezi kmečkih fantje, takrat govorili, pa smo večinoma govorili o tem, bom rekel, političnem ideološkem vidiku. Jaz bi dodal še to, da je mogoče koristno, da ne smemo pozabiti na njihov pedagoške delo. Ker vsi tisti tečaji, ki so potekali, mi smo zdaj navajeni svet, da je to stvar državnega šolskega sistema. To je šel v dejavno kmetijsko šolstvo kot državno večinoma po drugi svetovni vojni. Tako da bi mogli k temu vsem predavanjem pa to dodati to pravzaprav modernizacijsko vlogo, ker pravzaprav poleg ženic, kosov, še uvajanje traktorjega sistema, učiti, kako se uporablja elektrika doma, pa nove mašine. To so vse takrat, kar imamo zdaj v redno šolsko sistemo, dejansko ta društva dela. Bil pa eno vprašanje skupina Jureta Peroška, na opadba Jureta Peroška in Gašpariča. Torej, kako se pri tem kmetstvu poudarja ali ne poudarja pri njem sodelovanje kmetstva in delavstva? In to drugi, ker je bil ta drugi Jure Gašparič, ko se še govoril o vlogi meščanstva, ne, ali
kako je tukaj videl konc koncu do nove industrijske cone v Mariboru, če si rekel, da je bilo do sodišča 5 korakov, 15 korakov, je bilo pa do tistega slabo plačanega delovskega stanu, kjer ga pa nikjer ne vidimo, ali tudi tega vidi kot del meščanstva, ali ga ne vidi? Ker tega nismo pa nikjer ne slišali, ne? Kako vidi v tej vlogi povezovanja? Hvala. To se pravi, kar se tiče kmeta, kmetstva in delovske odgovore, zelo enostaven, se je že kolegica Anka opozorila v svojem referatu, da je Rosina videl praktično vse prednike slovenskega naroda v kmetstvu. Ne, dober primeščanih reče, da gre do četrtega kolena, predelostvo pa govori že, da je prvo koleno, samo eno koleno razlike. On pravi, da tako kmet sam po sebi takoli tako, in delavec oba dva izhajata iz zemlje, sta na zemlji, kmet še jo delavec še jo vedno čuti, in v tem smislu dela fuzijo, socialno ali pa če hočeš programsko politično fuzijo med kmetom in delavcem, v tem smislu, da, kot sem jaz rekel, njegov integralistični koncept sloni na paradigmi kmetstva, v katero upenja tudi delavca, ki je kmetu najbolj soroden, in neke ločnice potem po vsem hudem med njima ne dela. Zemlja, kmet, izhajanje iz zemlje, to bo je tista osnova. In če jo vidi pri delavcu, če jo še čuti pri njemu, potem to bližino izhaja iz te bližine naprej in jo potem, pravzaprav še kar propagira. Soglažen sem, kar je Jurek vrda eksplicitno v 30 letih, on se ni opredral posebej, ni odločil posebej delovskega vprašanja, ne pa v tem razdravljamo. Razumeti pa je, ko razmišlja o kmetskem vprašanju, kmetsko-delovskem, se mi zdi, da včasih tudi reče, vprašanju, takrat pa je logično razumeti, da vključuje v kmetsko problematiko tudi delavce, ne samo kmečke, delo se vredno tudi industrijske delavce. Najlepša, hvala še. Dovolj kakšno vprašanje. Jaz sem jih Če smem se vedeti k aktivnosti... Mogoče ste na mikrofon te lažiš, če zadja. K aktivnosti družba kmečkih fantov in deklet se leže povedati. Jaz kot otrok se spominjam, da ob nedeljah je oče vzel kolo in se odpeljal na Dravsko polje, tako recimo v Starše ali po Šmarjeko, kjer so bila ob nedeljah po maši tekmovanja kmečkih fantov in deklet v obliki tekmovanj kostcev in ženic. To je bila zunanja manifestacija tega družba, ki je imela zelo velik odziv, odnosno veliko ljudi se to udeleževalo in ena od slik je tudi... Ja, bom povedal, katera je. To, ne? Ja, tukaj. Je to, a? No, tukaj je levo to zborovanje družba v Staršah pri Mariboru, desno pa nekje pri središču, ravno vse se vidi, spode imajo orodje, ženice in kosti so tekmovali zjutraj po maši in zelo dosti ljudi se tega obdržavali. Hvala lepa. Najlepša hvala. Tudi za prispeva, da ne z fotografijem, če še enkrat zapeljam. Še kakšno vprašanje? Dobro, še kakšno. Zdaj, če prispevam jaz sama enega. Mislim, da ste kolegija, ne, vsi veliko vzemali prav izdel, se bom razumela, kulture Rosine. Mene pa zanima, ob tem, da ste predpostavljali, da je bil zelo originalni mislec, kateri bi bili glavni ideji, ni mogoče tudi v evropskem, vsem evropskem prostoru, a jih je mogoče identificirati? Pa mislim, da ne vem, koga na oba verjetno, ne, mogoče ne tako prikašiš. Ja, pa mogoče meni tudi šlo vseeno. Če lahko identificiramo, mogoče tudi ne, iz literature, ki mogoče navaja te taze, mogoče malo bolj vpljuni kot ne, ne, ali mogoče niče očekovanje še tako v tem smislu, ne? On se je v pravi obeležil agrarnega kongresa, mislim, da bo leto 28, ne, to je bila zelo velika manifestacija ravno tega agrarizma.
srednjeevropskega. Na tisto se on opira, se tudi sklicuje, opozarja na ta kongres, ko piše in iz tistih razprav, iz tistega dogajanja on potem črpa. Konkretno pa on ne navaja nobenega avtorja, to je zanimivo, on ne navaja nobenega avtorja, kar je tudi mene čudilo, kje je pravzaprav dobil to idejo agrarno, ker po poreklju bil meščan. To sem si tudi sam zastavljal. Z Juretom sva diskutirala še pred simpozijom o tem. To je malo enigme, ker zanimivo je, da on pravzaprav, kar se tiče neke znanstvene literature, kar se tiče znanstvene literature in tako dalje, za 20 let lahko trdim, da pravzaprav ni toliko študiral teh agrarnih zelorazov, kot udeleženec tega tipa, ne sodeloval recimo tale praške kongres in tako naprej, ampak recimo on se precej z ničem ukvarja, pa Hegla omenja in tako naprej, in potem on razmišlja, sam jaz v verziji za predstavitev referata sem dočel samo meni, nisem mogel na te stvari upozoriti, on recimo razpravlja zelo zanimivo o vzroki za prvo svetovno vojno, govori o Ibermenšu, govori o Herrenvolk, Sklavenvolk in tako naprej, že za prvo svetovno vojno, to on pravi, da je to ideja bila nemški, ki so jo prejelo nemško meščanstvo in da je to vodilo potem do prvega svetovnega spopada. Poleg gospodarskih vzrokov, ki jih natančno analizira za nastanek prve svetovne vojne in tako naprej, on je več pozornosti pravzaprav namenil tem vprašanjem filozofske misli ali pa razčlenjevanju družbenih vprašanj v tem smislu, manj pa recimo tega, to sem pa pogrešil, to tudi jaz pogrešil, ne vem, od kje je to prišlo, to pričakujem še dobro, da bomo mogoče do tega zvedeli. A je bila to neka, neka oblika notranjega iskanja, da najde neko pot, kako razmišljati o življenju, o družbi, svetu, človeku, razvoju naroda in tako naprej, ne vem pa, da se je na to uprl, to še malo spet, da to naprej pravzaprav več povedi kot sem. Ja. Ni, da bi... Ja, to še ni razistavno. Zelo dobro je poznal, pa sem na nemški prostor, ja. To bi, da je kar zadeva ta praktično-politični izvedbeni aspekt, je po mojem predvsej očitno, da se je izgledoval po češkem agrarizmu, konkretno po Antonu Švirši. Tudi češka agrarna stranka je bila predvsejšnjem oziru, po mojem mnenju, nek tak ideal politične stranke. On bi rad, da bi bila SKS, recimo v Jugoslaviji, češka agrarna. Agrarci češki na Antonina Švedlja, oni pa so bili najmočnejša stranka vseh koalicij Češko-Slovaške prve republike. Oni so najmočnejša stranka Češko-Slovaške pa sploh bila nek politični ideal. Ali obstaja kakšno mogoče povezave? To pa ne vem. Njegove osebne korespondence niče se je s kom dopisovalo v Pragi. Zdaj, Bohumil Vošnjak, ki je sodil tudi v SKS, tudi je reakcijno Vošnjakom pa Rozina Vošnjak. Ja, no, pa gledaj. Jaz sem prizadil, da je to vrno, ki v mojem kratku, recimo, se zapokarja s tem master najšče, potem dobro, prišlo pač v roke, da je doktor August Razma, je bil ali vodja, ali pa nekaj češko-slovaški master ligi, da tudi nekaj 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 Članek je napisal o idealu slovenskega politika, kako kakšen bi naj ta bil naj in na koncu pravzaprav zaključili, da samo če bomo delali na tak način, naj se članek seveda spet se te svoje znane ideje, bomo dobili pa slovenske Švehe in McDonald'e. Se pravi, na eni strani imamo James Ransom McDonald'a, prvega logorističnega premijena, tu imamo pliv delovskega gibanja, če bomo jale, na drugi strani pa je drugi ideal politika, pa je učitno Antonin Švehe.